Pozdravljeni v novem vlogu. Kak si Liam, give me five. Ataj, še šmečkaš, šmečkam se, kak si Liam. Končno lepi sonček, po toliko dežja. Zdaj pa si bomo spet pekli protničke čevape. Kak bo fajn, velika noč je, jajčke so pobarvane. Zdaj pa še je treba samo pojest, samo je danes. Liam, si jajčke barval, ti si še premali. Jajčke smo si naredili v totih barvah, zdaj bo ona spila. Ajde, čupaj. Če bi bil žen. Sanja. Can I get a hooja? Hooja! Lejte, kaj smo našli. Naša muca je vlovila miško. Poljško miško, lego je pridna. Liam, le mišo. Samo šlatat, ne. Nasme? Ne. Zakaj ne? Miške poljske so mazane. Pogledaš jo pa lahko. Lego je pridna. Ja, bogo. Je naša muca lovila v našo mišo. Loj, kako je. Poljska miška. Smo rešili. Miško, zdaj bomo pa spustili. Miša, zdaj te bomo pa spustili nazaj v naravo. Tako da, idi zdaj, evo, tu te bomo spustili v naravo. Pa pa. Pa smo jo rešili. Naj sprehodi smo, mami. Smo zmatrani. Malo smo se čičnali tule ob gozdu. Mami, kuj spirom. Poveljam, za tebe pa obstaja velikonočni zajček. Skrije vse pirhe. Bomo pa iskali jutri, ne? Jau, kako ste, haj! Žabica! Moja žaba je. Liam! Ja! Kaka legenda, frajer! Kaj mami dela? Mami? Kaj delaš? Zakaj si tako oblečena? Kako se delaš ti? A ne, moč, zdaj. Zdaj pa, ki nisi naredila. Kaj ti delaš? Smo v Mariboru. Malo nas prehodeki, ampak kaj je problem tu? Ne vem, kaj so tu nasadili, ampak jaz sem alergičen ko hudič. Cel sem za tek okoli nosa, ampak tu se ne uvidelo na kameri. Ako bojem vam, zatečen sem ko hudič. Alergičen na vse dreve, kaj so tu. Gremo ribe loviti, ja to so pravi koji, ja? Ja. Konji so ba je, pravi konji. Nanje pa za spančal, lepi parkec. As we wait for the smoke to clear and we watch our dreams appear, I know that we can rise together. This vision that we share is ours.